Adria Airways je predstavila novega partnerja za vzdrževanje letal in z njim podpisala pogodbo o sodelovanju. Gre za dansko podjetje Norden Aerotech. Družbo sta namreč v zadnjem času pestila predvsem nepričakovano podaljšanje vzdrževalnih del in kadrovska problematika, odpovedanih pa je bilo tudi več letov. Tadej Notersberg iz Adrijinega sektorja operative je v podpisu pogodbe izrazil zadovoljstvo nad dejstvom, da na trgu še vedno obstaja velik interes za sodelovanje z Adrio Airways. Zadovoljen sem, da se je v bistvu z našim razpisom izkazalo, da je v bistvu na trgu še vedno velik interes za sodelovanje z Adrio Airways. Še bolj zadovoljen sem, da smo uspeli najti dobavitelja, ki bo izvajal linijsko vzdrževanje v Ljubljani na vseh letalih naše flote. Kot je že Sven rekel, bomo s tem omogočili celovitost in enovitost standardov za vsa letala naše flote. Dejstvo je, da smo našli firmo, ki ima precej izkušen znotraj letalske industrije, ki se je že dokazala zanesljivo in prepričan sem, da nam bo z njihovo pomočjo uspelo izboljšati tudi naše interne procese, uspelo izboljšati zanesljivost naših letov in pa ohraniti visoke varnostne standarde, ki jih trenutno že imamo. Novi partner bo nudil aktivno pomoč in podporo pri zanesljivosti letov in odpravljanju težav. Z njim bodo tudi optimizirali notranje procese, dosegli višjo zanesljivost in nove priložnosti na trgu. Novega sodelovanja se veseli tudi direktor Adria Airways Sven Kukermelk. I'm really happy to be in Portugal here for the first time as a managing director and it's a great pleasure to see really Slovenians being interested in aviation. As of 22nd of May, I'm here as a managing director and my main field is operations and making sure that this carry on in the best quality manner possible.